za delalne urje s močnimi padavinami, posredovati so morali tudi gasilci, saj je voda zalila številne kleti, na cestah pa je bilo polomljeno drevje, kamenje in blato, utrgalo se je tudi več zemeljskih plazov. Vsak dan, ko poslušam poročila, slišim, da spet se je ujma zgodila. Vsak dan druge na narava pove, da z njo igrati se več dolgo ne sme. Gospodje naši za mizami sedijo, o svoji pomoči nam govorijo. Z besedami se nikoli ni nič naredilo, še otroka se z njimi ni previlo. Dejanja gospodje leto šteje, reke imajo svoje meje, ki do takrat se jih držijo, dokler oblaki ne pobesnijo. Prite enkrat in vzamte v roke, popazite nam na naše otroke. Z lopato in metlo pokažite nam, da za naše otroke nekoč lepši. Vihari, potresi, plazovi, poplave so normalno odgovor narave na nespametno naše igranje z njo. Kazen doletela pot od človeštvo. Vihari, potresi, plazovi, poplave so normalno odgovor narave na nespametno naše igranje z njo. Kazen doletela pot od človeštvo. Stopimo skupaj vsi ljudi za naša življenja. Se je že kar nekaj plazov, ki porušili so veliko domov. Nekdo od njih za to je kriv, da ogromen del zemlje se je dolje zvalil. Nič hudega, sluteči ljudje v hiši sedaj stanujejo poleg miši. Saj hišo sabo vzela je narava, ni vprašal, če sme, usoda je krvava. Na srečo ne poznam tega občutka, ko ostaneš brez osnutka življenja, ki do takrat si ga živel. Zdaj druge boš na novo začel. Hiše odkrite, pridelek pod leg, stavbe se rušijo, svet v smetih. Lomijo drevesa, zalivajo kleti, od naše življenja tudi ljudi. Stopimo skupaj vsi ljudi za naša življenja, zdaj se gre. Le do kam lahko vse to pelje, kje čez leta raslo bo zelje. Posod v centri in naselja, ljudeh ni več tizga pravga veselja. Gozda čez leta sploh več ne bo, čist zrak veselje z njim bo odšlo. Ne upam zazreti se v prihodnost, le kaj bo pokazala slovenska plodnost. Bodo mladi še upali imeti otroke, ki ukleščeni bodo med same bloke. Okrog pa ujem bo se več in več, človeštvo počasi odšlo bo preč. Vihari, potresi, plazovi, poplave so normalno odgovor narave na nespametno naše igranje z njo. Kazen doletela pot od človeštvo. Vihari, potresi, plazovi, poplave so normalno odgovor narave na nespametno naše igranje z njo. Kazen doletela pot od človeštvo. Stopimo skupaj.